Ja. In naj vam povem, da ste povsem normalni. Ker nemogoče je, da bi nam vsi ljudje bili všeč. Nemogoče je, da bi vsem srednji. Vendar, da pa poslušajte, vendar. No, tudi da se to vede. Ja, rekli bi se treba. Vendar, to, da mi nekdo ni všeč, ne pomeni, da moram biti zoprna, zlobna, nesramna, neprijazna. Če bi moj zet, moja tašča, moj tas, moja sodelavka, moj sosed ni simpatičen, če mi ni všečen, to ne pomeni, da ne morem biti spoštljiva, da ne morem biti korektna, da se ne morem spodobno obnašati. A smo razčistili s tem, da ne grem v globino. Ne rabi jo nam ljudje biti všečni. Še vedno pa lahko ostanemo spodobni, korektni in spoštljivi do njih. Ja, bomo poskušali to spraviti v prakso. Ok, torej naš cilj ni, da smo vse všeč, ampak da smo do vseh pravični, korektni, spoštljivi, da ohranimo svoje dostojanstvo in da ohranimo njihovo dostojanstvo. In zdaj roko na srce, poleg te črne pike, poleg stvari, ki nam ni všeč, še ena stvar. To, da meni nekaj ni všeč, ne pomeni, da je narobe. To, da meni ni všeč, kako je WC papir obrnjen, ne pomeni, da je to narobe. In to je moja ena težjih lekcij, ki sem se jaz mogla naučiti v življenju. Kdo med vami se je znašel kdaj v križišču? A, Nina. Dobro, hvala, Nina. Kdo med vami lahko istočasno zavije desno in levo? Zakaj vas to sprašujem? Ker jaz in vi smo vsak trenutek življenja v križišču. Vsak trenutek življenja se moramo odločiti, kako bomo odreagirali, kaj bomo drug pri drugem pogledali. Bomo pogledali to, kar lahko cenimo, spoštujemo, to, kar nam je všečno, ali bomo pogledali tole črno piko, kar nam ni všeč. Mi ne moremo istočasno iskati rešitev in istočasno povečevati problem. In ko smo v situaciji, da nam nekaj ni všeč, se idemo vprašati, ali je to res problem, ali je samo meni moteče. In potem se spomnite, da smo v križišču in se idemo reči, ali želim rešitev, ali želim povečevati problem. Ker oboje istočasno ne moramo delati. Je res, ali je res? In poleg tega, da nam pri nekomu nekaj ni všeč, da gotovo ta oseba ima tudi dobre lastnosti. Drži ali ne drži? 10, 20, 120. Ampak to se s to vsego srečamo, kaj najprej vidimo? A je to prav? To ni prav, ampak to je človeška narava. In človeška narava je sebična, usmerjena sama vase in v večini primerov ima potrebo, da dokaže, da ima prav. Torej, zdaj ko vemo, da nam je Bog dal glavo in razum, zato da z njo razmišljamo, ne samo zato, da nosimo lepo frizuro, pa da nam drž ne pada v želodec, ko se zavedamo, da nam je dal svobodno voljo, da imamo možnost izbire, kako se bomo odzvali, kako se bomo odločili, je odgovornost po vsem nameni. Kaj bom jaz pri Barbari gledala? Kaj bom jaz pri Barbari gledala? Ker to, kar gledam, to raste. In če jaz gledam samo to, kar mi ni všeč pri Barbari, kaj se zgodi čez čas? Čez čas jaz ne vidim več nič dobrega, nič kvalitetnega, nič za ta greta hvala, nič kar greta, res je dobra pri tem, ampak vidim samo to. Z njo se ne da, ona je nemogoča, z njim se ne da, pri nas je vse narobe, doma pa v službi. A ve, o čem govorim? Dragi spoštovani, to je človeška narava. Žal me, če ste trenutno v situaciji, da vidite vse črno. Ampak če smo pošteni do sebe, zagotovo je nekaj, za kar smo lahko hvaležni. Zagotovo je na koncu tunela tudi svetla luč. Vemo biti pošteni do sebe, veste, najtežje je v bistvu v življenju biti pošten do sebe, iskren do sebe. Torej, to sem s nekom, ajde praktično, v kratkem stiku, ne vem, v konfliktu, jaz samo sebe moram vprašati, ali je moj cilj najdet rešitev z ljubo, ali je moj cilj dokazati, da se z njo ne da. Torej, kaj je v mojem srcu? To je, meni se zdi, eno najpomembnejših vprašanj za reševanje problemov v odnosi in ko se to naučimo vprašati, ko se to naučimo biti iskreni, ne rabimo potem kakšne posebne tečaje in ne vem kakšna učenja. Če smo do sebe iskreni? Ne rabite niti mene. Če smo do sebe iskreni? Ali želim rešitev, ali želim imeti prav. Ali želim dober odnos, ali želim imeti prav. Kaj je moj motiv? Kaj je moj cilj? Najdet rešitev, najdet kako bova skupaj funkcionirale, ali dokazati, da se s teboj ne da. Ok.